Marca prihaja pa iz tiste znamenite trenerske ekipe Eteri Tudberidze in pa Sergej Dudakov. Torej, zmagovalna kombinacija, lahko rečemo. Starši so emigrirali v Gruzijo in tako zdaj drsa za to svojo drugo državo. Štirikratni Salhov, trojni Tolup. Uspešno sezono nadaljuje po preselitvi v Moskvi, v Moskvo in k ekipi Tudberidzeve, zdaj uspešen začetek evropskega prvenstva. Trojni Aks, žal spad sem. Štirikratni Tolov naj bi tole bil pa samo dvojni. Tu bo nič točk, kaj ti vsaj trojni skok mora biti, da se v kratkem programu prizna. Ja, tole ni najboljša izvedba Morisa Kvitelašvilija. Spomnil se leta 2017, ko je kot mladenič se pojavil in zablestel, bil šesti na evropskem prvenstvu. Lani potem 12. mesto, letos pa za zdaj ne kaže najbolje. Eteri ne bo prav zadovoljna z nastopom svojega varovanca. Ja, sam ve, kje ga je polomil, da to ni bil nastop, kakršnega si je želel predvsem sam in seveda cela ekipa in tudi starši, ki prihajajo iz športnih krogov, kajti oče je bil kolesar, mama pa je nekdanja prav tako umetnostna drsalka in sin je šel po maminih in neočetovih stopinjah. Letos je že zmagal na tekmi v Carigradu, bil drugi na veliki nagradi Moskve, pa pred dvema letoma bil prvak tudi zlate piruete. No, tule pa vidimo Sergeja Dudakova, Eteri Tudberidze ni zdajle ob tekmovalcu, morda je na treningu s svojimi dekleti. Tudi tehničnih točk bo tukaj le manj. Štirikratni Salhov, začelo se je zelo dobro, v nadaljevanju še trojni skok in vse je kazalo na še eno zvrstno uvrstitev Morisa Kvitelašvilija. Potem pa so se začele težave tule pri Akslu. Potem, ko je že nekako obstal, pa je bila teža prehuda, prevelika. Diagonala je bila telesa in posledično padec. Tule pa potem tisto v bistvu tudi najslabše, kar smo ji lahko primirilo. Dvojni Tolup, tako da je tule žal nič točk. So pa bile njegove piruete dobre, tri je imel, tri različne morajo biti, vsaka pirueta drugačnega karaktera, drugačnega značaja, drugačnega položaja in tudi sekvenca korakov je bila dobra. Ja, mislim, da je zanj letošnje prvenstvo izgubljeno, kajti težko bo
prišel z tega položaja, na katerem je po tem programu visoko. Morda bo zdaj cilj vsaj deseterica. Je kar velika nihanja, torej lani 12 v Evropi, 26 na svetu, 24 na olimpijskih igrah. Ja, 12. mesto in samo 35 točk in pol, boljše točke za izvedbo. To je bilo tudi pričakovati, kajti po tehnični plati dve veliki napaki, ki sta ga žal stali kar nekaj točk.